V ponedeljek 11. marca je v avli doma drugega slovenskega tabora Žalec potekala novinarska konferenca, na kateri je bil predstavljen projekt Odrasli na poti do znanja, ki bo trajal vse do konca junija leta 2029. Projekt je skupaj s partnerji prijavila UPI Ljudska univerza Žalec na podlagi razpisa Ministrstva za vzgojo in izobraževanje temeljne kompetence 2023-2029, ki je sofinanciran strani Evropskega socialnega sklada Plus. Kot je povedala direktorica UPI Ljudske univerze Žalec Franja Centrih, bodo v času trajanja v projekt skupaj z Ljudsko univerzo Rogaška Slatina in Šolskim centrom Celje vključili več kot 3300 odraslih ter izvedli več kot 270 brezplačnih izobraževalnih programov in 200 izpitov. Za odrasle bodo tako med drugim na voljo brezplačni tečaji tujih jezikov, digitalnih veščin, podjetništva, zdravja na delovnem mestu, slovenskega jezika in računalniške pismenosti. Izvedli pa bodo tudi priprave na strokovna izpita iz upravnega postopka. Projekt pa ima tudi povezovalni učinek med izobraževanjem, gospodarstvom in lokalnim okoljem. Vanj so vključene lokalne skupnosti, razvojne agencije, delodajalci, upravna enota, knjižnice ter zavod za zaposlovanje. Aktualni projekt je nadaljevanje oziroma nadgradnja projekta temeljne poklicne kompetence, ki so ga uspešno zaključili leta 2022. To je bil uspešen projekt, v katerem se je pokazalo, kako velike potrebe so v lokalnem okolju po neformalnih programih, po programih, ki ljudem omogočajo pridobitev znanj, spretnosti in veščin, tako za vsakdanje življenje, za delo, konkurenčnost na trgu dela, vključenost v družbo in tako dalje. Pomembno, kar bi želela izpostaviti, je to, da so to programi, ki so brezplačni za udeležence, in pa še to morda, da je pač program, projekt kot tak namenjen odraslim. Odraslim v najširšem smislu, seveda pa bomo prednostno pozornost namenili tistim najbolj ranljivim, se pravi morda starejšim odraslim z manj usposobljenostmi, torej srednja šola ali manj, z manj kompetencami, tujcem, omenjeno je bilo tudi zapornikom. Mislim pa, da je res pomembno, da ta preko 1 700 000 pride v našo regijo in da bo ta denar, to je denar, se pravi, glavnini iz evropskih skladov, pa tudi strani Ministrstva za vzgojo in izobraževanje, namenjen neposredno za udeležence, torej za njih so vsi programi, kot rečeno, brezplačni. Po besedah direktorice Ljudske univerze Rogaška Slatina Lidije Sovinc je znanje tista naložba, ki se najbolje obrestuje. Zato je prepričana, da se bo v projekt vključilo veliko udeležencev, ki bodo deležni kvalitetnih izobraževalnih programov in to povsem brezplačno. Vodja medpodjetniškega izobraževalnega centra na Šolskem centru Celje, Denis Kač, pa je izrazil zadovoljstvo nad skoraj 20-letnim uspešnim sodelovanjem z Žalsko ljudsko univerzo in povedal, da projekt se upada tudi z njihovo 60-letnico izobraževanja odraslih in 140-letnico poklicnega šolstva v Celju. Več o projektu in programih pa lahko izveste na spletnih straneh UPI Ljudske univerze Žalec.